Na kanalu Prepovedana zgodovina raziskujemo skrite plasti evropske preteklosti. Zgodbe, ki jih zgodovinske knjige pogosto omenjajo le bežno ali pa so jih sodobni zemljevidi povsem izbrisali. Tokrat se bomo podali na presenetljivo potovanje skozi čas v obdobje križarskih vojn in razkrili, da se je ime Slovenija nekoč pojavljalo na mestih, kjer ga danes nihče ne bi pričakoval. Od 11. do 14. stoletja so evropski kronisti v svojih delih večkrat omenili Sklavonijo, deželo, ki so jo postavljali ob obalo Jadrana, nekje med Istro, Dalmacijo in Ogrsko. Še bolj presenetljivo pa je, da so v teh virih med mesti v Sloveniji omenjeni Zader in Sen. Na prvi pogled se zdi neverjetno. Kako bi lahko Zadar in Sen, danes jasno hrvaški mesti, nekoč veljala za del Slovenije? A zgodovinski zapisi govorijo sami zase. Da bi razumeli, zakaj se ime Slovenija pojavlja v zapisih križarskih kronistov, moramo najprej pogledati širšo sliko. Križarske vojne niso bile le verski pohodi proti sveti deželi. Bile so tudi zapletene politične in gospodarske odprave, ki so vključevale skoraj vse pomembne sile srednjeveške Evrope. Ko se je leta 1095 papež Urban II. V Clermontu obrnil na evropsko plemstvo z znamenitim pozivom k osvoboditvi Jeruzalema, so se v naslednjih mesecih v Evropi zbrale tisoče vojakov, romarjev, trgovcev, duhovnikov in pustolovcev. Ti so se iz različnih držav odpravljali proti Konstantinoplu in naprej v Malo Azijo. Eden glavnih kopenskih koridorjev, po katerih so se gibali, je potekal prav skozi današnje slovensko ozemlje in severni Jadran. Pot jih je vodila od Ogrske čez Panonsko nižino proti Jadranskemu morju skozi gorate predele, ki so jih kronisti imenovali Sklavonija, kar v latinščini pomeni Slovenija. Eden prvih, ki je Slovenijo izrecno omenil, je bil Raymond d'Aguillé, kronist in udeleženec prve križarske vojne med letoma 1096 in 1099. Njegovo delo Historia Francorum qui séparun Jeruzalem je eden najpomembnejših virov za to obdobje. V njem Raymond opisuje pot čez Sklavonija Telu, kar pomeni dobesedno dežela Slovenija. Zapisal je: Ti so torej vstopili v Slovenijo, na poti pa so utrpeli veliko izgubo, zlasti, ker je bila takrat zima. Slovenija je namreč zapuščena zemlja, nedostopna in gorata, v njej 3 tedne nismo opazili niti divjih živali, niti ptic. Ta opis se ujema z goratim zaledjem Primorske in Dalmacije tistega časa, območjem, ki je bilo zaradi svojega neprehodnega terena in redke poseljenosti za srednjeveške popotnike prava preizkušnja. Raymond sicer ni omenil konkretnih mest, toda njegova omemba Slovenije potrjuje, da je pojem takrat že obstajal in bil v zahodnoevropskem svetu poznan. Nekaj desetletij pozneje, leta 1181, se ime Slovenija znova pojavi, tokrat v uradnem cerkvenem dokumentu. Škof Mihael iz Skardone, rimska Skardona oziroma danes Skradin blizu Šibenika,
V svojem zapisu navaja, da so se v mestu Zader zbrali madžarski palatin Farkas, škof Flasko iz Tinjana, grof Makarevzius ter več plemičev iz Sklavonije, torej iz Slovenije. Ta vir je izjemno pomemben, saj Zader oziroma Zadar neposredno umešča v slovenski prostor, v Sklavonijo. To pomeni, da je bila meja pojmovne Slovenije v 12. stoletju precej širša in je obsegala tudi dalmatinsko območje, ki ga danes ne povezujemo več s Slovenijo. Zader ponovno stopi v središče zgodovine 2 desetletji kasneje med znamenito četrto križarsko vojno, med letoma 1202 in 1204. Ta vojna je sprva nastala z namenom, da bi križarji preko Egipta dosegli Jeruzalem, a se je hitro spremenila v politično igro, ki jo je vodila Beneška republika. Francoski kronist Geoffroy de la Villehardin je v delu Histoire de la conquête de Constantinople natančno opisal, kako je do teh dogodkov prišlo. Ko so se križarji zbrali v Benetkah, jih je bilo med 12 in 15 tisoč. Benečani pa so zanje pripravili ogromno ladjevje, a plačila niso prejeli. Da bi izterjal dolg, je dož Enrico Dandolo predlagal presenetljivo rešitev. Ogrski kralj nam je vzel Zader v Sloveniji, Sklavonija, kakor je bilo zapisano, eno najbolj utrjenih mest na svetu. Ne bomo ga nikoli dobili nazaj, razen s pomočjo teh križarjev. Zato jim predlagajmo, da nam pomagajo osvojiti mesto, mi pa jim bomo v zameno odložili plačilo dolga. Tako se je začelo eno najbolj sramotnih poglavij v zgodovini križarskih vojn. Namesto, da bi osvobajali sveto deželo, so križarji leta 1202 napadli krščansko mesto Zader, ki je tedaj pripadal Ogrskemu kraljestvu. Po 5-dnevnem obleganju so ga osvojili in oplenili. V kronikah se Zader tudi tokrat pojavlja kot del Esklavonije, Slovenije. To ni le naključje. Evropski pisci so s tem jasno nakazovali, da so to območje dojemali kot samostojno, razlikujoče se od Hrvaške in Dalmacije v ožjem pomenu besede. Slovenija se kot pojem pojavi tudi v enem najzanimivejših papeških dokumentov srednjega veka. Dne 29. marca 1248 je papež Inocenc IV. Poslal pismo senskemu škofu Filipu, v katerem omenja Slovenijo, Sklavonija, v zvezi s posebno pisavo, glagolico. V njem piše, da se v skladu z običajem dežele, v kateri škof opravlja službo, lahko pri bogoslužju uporablja glagolska pisava. Papež je celo zapisal, da ta tradicija izhaja od blaženega Jeronima. S tem je glagolica dobila uradno cerkveno potrditev in to prav na območju, ki je bilo poimenovano kot Slovenija. Ta dogodek ima izjemen pomen, saj je šlo za redko izjemo, ko je Rim dovolil bogoslužje v domačem jeziku in s posebno, nelatinsko pisavo. Okoli leta 1330 pa se pojavi še zadnji ohranjeni vir, ki govori o primorski Sloveniji. Gre za delo španskega frančiškanskega popotnika iz Sevilje, avtorja Viaje del mundo con las armas de todos los reinos, pot okoli sveta z grbi vseh kraljestev. V
34. poglavju svojega potopisa opisuje potovanje iz Benetk proti Ogrski in zapiše: Potem sem odpotoval iz Benetk v isti galeji in krenil po morju proti Sloveniji. Potoval sem skozi mesto, ki ga imenujejo Oglej, nato Trst in Poreč, naposled pa dospel v mesto, ki ga imenujejo Sen, in je v Sloveniji, kakor tudi drugo, ki ga imenujejo Zader. Kralj te Slovenije ima za znamenje rumen prapor do polovice, v rdeči polovici, ki je pri drogu, pa je bela zvezda. Ta zapis je presenetljiv iz več razlogov. Prvič, Sen in Zader sta znova jasno označena kot mesti v Sloveniji. In drugič, omenja se celo kralj Slovenije ter prapor, rumeno-rdeč z belo zvezdo. Takšnega simbola zgodovinska znanost ne pozna, zato je to eden redkih opisov domnevne zastave tega območja. Zanimivo je tudi, da popotnik pot od Benetk proti Ogrski imenuje pot skozi Slovenijo, kar nakazuje, da se je ime Sklavonija v 14. stoletju še vedno uporabljalo kot oznaka za severno-jadranski prostor. Iz vseh teh zapisov je razvidno, da srednjeveška Sklavonija ni bila to, kar danes razumemo kot Slovenijo. Šlo je za širše ozemlje južnih Slovencev ob Jadranu, ki ga zahodnoevropski kronisti niso natančno ločevali na Hrvaško, Dalmacijo ali Istro. Toda dejstvo, da so ga dosledno imenovali Slovenija ali Esklavonija, kaže, da so ga dojemali kot posebno, prepoznavno deželo, ne le kot obrobje drugih kraljestev. V 11. in 12. stoletju so bile meje še zelo gibljive. Vojvodine, škofije in kneževine so se prekrivale, pogosto so bile podrejene tako Ogrski kot Benečanom ali Bizantincem, a ime Slovenija se v virih pojavlja vedno znova, kar pomeni, da je imelo geografsko in kulturno težo. V obdobju od 11. do 14. stoletja, torej v razponu več kot 2 stoletij, je Slovenija oziroma Sklavonija v evropskih virih omenjena vsaj 5-krat. Pri Raimondu d'Agilieju leta 1096, pri škofu Mihaelu iz Skardone leta 1181, pri Geoffroyu de Villardonu leta 1202, v papeževem pismu Inocenca IV. Leta 1248 in pri španskem frančiškanskem popotniku okoli leta 1330. V nobenem od teh zapisov pa se ne pojavi ime Hrvaška, Kroacija, kar pomeni, da so kronisti območje med Istro, Dalmacijo in Ogrsko v tistem času razumeli povsem drugače. Slovenija, kot se pojavlja v teh virih, je bila očitno pojem, ki je označeval širši slovenski prostor ob Jadranu, prostor, ki ga Evropa takrat ni ločevala na današnje narode. Zadar in Sen sta bila zato del te primorske Slovenije, kjer so se križale poti trgovcev, menihov, mornarjev in križarjev. In prav zato je v teh krajih pustila svoje sledi tudi glagolica, pisava, ki je povezovala Slovence od Jadrana do Panonije. Če vas zanimajo takšne zgodbe, tiste, ki se skrivajo med vrsticami starih kronik, ostanite z nami. V naslednjih epizodah bomo razkrivali še več sledi pozabljene Slovenije v evropskem srednjem veku, od papeških pisem do križarskih kart.
Zato ne pozabite pritisniti všečka, se naročiti na kanal in vključiti zvonec, da ne zamudite novih skrivnosti naše prepovedane zgodovine.